Torej, najprej vprašanje glede razpisa za 100 novih policistov, ki bi varovali mejo. Komentar na to. Torej, je bila to ena izmed vaših obljub, ki ste jo dali takrat ob zadnjem obisku meje, pa če se vam zdi, da bo to dovolj velik ukrep za nekako omejitev teh migracij? No, samo en ukrep seveda ni nikoli dovolj, ampak treba je gledati celostno in zagotovo, če smo ugotovili, da policistov še vedno manjka, smo pristopili k temu projektu, kar je logično, ne samo zaradi obljube, ampak zato, da bo tudi varovanje meje učinkovitejše. Se pa seveda tudi spreminjajo trase migrantov in smo zaznali zdaj tudi povečane prehode na drugih delih Slovenije kot zdaj, recimo Bela krajina, Dolenska, tam se je zdaj umirilo in se seli na severovzhod. Tako da zagotovo je dodatno število policistov dobrodošlo in zato smo tudi šli v ta razpis. Ampak se še zmeraj v Beli krajini, v bistvu se je zdaj začelo postavljanje teh 40 km dodatne meje? Ja, seveda, to je pa drugi ukrep v nizu ukrepov in s kombinacijo ukrepov različnih potem lahko dosežemo cilj. Okay, naprej, zakaj vlada je lani jeseni šla v nakup 4 novih blindiranih avtomobilov v vrednosti več kot 2 milijona evrov? Torej, zakaj je pravzaprav bil izveden ta nakup? Ali se vam zdi to potrebno? Torej, projekt je štartal že prej, se pravi, tukaj gre za Center za zaščito in varovanje, ki je v okviru policije. Vozila so namenjena tujim delegacijam. Ti nakupi se redno izvajajo, so se tudi v preteklosti, pač po oceni policije, kaj se potrebuje. Seveda ta vozila niso poceni, ker imajo najvišjo stopnjo varnosti. Zdaj, kar se tiče podrobnosti, seveda vam jaz ne morem razlagati, to se boste obrnili na policijo in vam bodo pač povedali toliko, kolikor tudi smejo povedati. Je pa dejstvo, da si Slovenija ne more privoščiti, da bi se kakšnemu tujemu državniku na njenem ozemlju karkoli zgodilo. Tako da s temi vozili se ne bom vozil jaz, ne ministri, namenjeno je tujim delegacijam, kajti vse delegacije, razen ameriške in ruske, uporabljajo naša vozila, takšna je praksa tudi v tujini, tudi ko gremo mi v tujino, je enako in ta vozila imajo seveda tudi svoje zahteve, kajti namenjene so varnosti. Je pa prav, kot sem rekel, da se razkrije vse tisto, kar se lahko razkrije in ne ogroža varnosti pač varovanih oseb, ki se bodo s temi vozili vozile. Je pa dejstvo, da leta 2021 nas čaka tudi predsedovanje, takrat bo tudi potrebno imeti opremo in zato je policija tudi šla v nakup teh vozil. Ni pa to nič novega, to je redni nakup, ki se na vsake toliko let izvede. Lahko še eno vprašanje mogoče, sam, ja. Kako komentirate oziroma ali ste zadovoljni z včerajšnjim izborom gospoda Špoka za predsednika Slovenskega državnega parlamenta? Težko rečem, ali sem zadovoljen ali ne. Zadovoljen bom takrat, ko bom videl, da zadeve tečejo. Ker za nikogar nikoli ne dajem roke v ogen, razen če res vem, da bo tako, kot želim in kjer je odvisno samo od mene. Kjer pa ni odvisno samo od mene, pa ne želim dajati naprej sodb. Upam, da se bo gospod Škof izkazal in da ne bo kakšnih težav. Tako od njega, kot od vsakega v tej državi, pač pričakujemo rezultate, vsi državljani in tudi sam. Hvala lepa. Čisto za konec. Bližamo se koncu avgusta, torej malo bo jasno, kateri resor bo Evropska komisija podelila Sloveniji. Mogoče, kateri resor bi si vi želeli za Lenarčiča, pa če se vam zdi, da je von der Leyenova zadovoljna z izbiro slovenskega komisarja? Ja, to boste morali njo vprašati, če je zadovoljna. Ne? Kar se pa tiče resorjev, bo pa tudi njena odločitev, kateri resor bomo dobili. Mislim pa, da je gospod Lenarčič že takrat ob izboru kar podrobno povedal vse, kar se tega tiče, tako da pomembno je ne samo imeti resor, pomembno je imeti tudi svoje ljudi po drugih resorjih, tega je zdaj manjkalo v tem mandatu,
zato, da teče koordinacija in komunikacija. Glede na to, da gospod Lenarčič zelo dobro pozna ustroj evropskih institucij, tudi Evropske komisije, verjamem, da se bo tudi sam potrudil, da bo svojo nalogo izpolnil tako kot mora. Samo še eno pod vprašanje glede tretje razvojne osi. Prej sem povedala, vem, da sem bila zelo podrobna, ampak res tukaj le domačini zastavljajo vprašanje, zakaj ne v tistih koncih, kjer bi se dalo obnoviti te ceste, ki so za veliko manj denarja, graditi nekaj takega, kar bo moralo odrezati Goro Olko, postaviti 6 predorov, 22 viaduktov. To je vprašanje. To je predvsem vprašanje za stroko. Sam nisem bil pri določanju trase, tudi če me zdaj le vprašate, katera trasa je optimalna, jaz ne morem trditi, da je katerakoli optimalna. Občini dve sta dali tudi ustavno presojo, ki jo je ustavno sodišče zavrnilo, tako da so zadeve dokaj jasne, kar se tega tiče. Je pa res, da so to začeti projekti in kakršnokoli, tudi po mojih izkušnjah, kakršnokoli spreminjanje projektov in česarkoli povzroči, da projekta še 10 let ni. Taka so dejstva. Hvala lepa. Hvala.